kad je lijeva laža, u kojoj te obuženi, nič ti! Sve skupio na vrha laž. Svi moraju delati tog točku, tog prikaja Povelja iz centra, cela Evropa. Povelje pa je! Lažite ljudi, lažite da je da su cipiva varna, cipiva su pa svetove varna, ta cipiva su biološke oložije, okej? Okay?
policija ukazuje, da zapustimo cesto. Ja, ja. Ja, ja. No, tudi v Sloveniji smo zaprli cesto, ne samo v Italiji. Opozarjajo nas, da zapustimo cesto, verjetno zaradi tega, ker se bojijo, da bomo šli na avtocesto. No, bomo vidi hmali, se prav bližimo avtocesti oziroma obvoznici.
mečejo svinje. Smo jim dali duška. Vedno nas iščejo.